V stranki Desus smo se odločili za sodelovanje v tej koaliciji, ki jo imenujemo Koalicija za izhod iz krize, predvsem zaradi tega, da bi deblokirali politično pat pozicijo, ki je nastala po 4. decembru. Vemo vsi, da je Slovenija v zelo težkem gospodarskem in finančnem položaju in da bi podaljševanje politične krize prispevalo k temu, da bi se ta položaj Slovenije v svetu še dodatno poslabševal. Vsak teden smo lahko brali o tem, kako nam bonitetne ocene padajo in zaradi tega je stranka Desus, kot državnotvorna stranka, se odločila, da sodeluje v tej koaliciji zlasti zato, da bi se soočili z vprašanji, ki so pred nami. Gre za težka gospodarska vprašanja, kot so odpiranje novih delovnih mest, potem ohranjanje javnega zdravstva, ohranjanje socialne varnosti in moram reči, da glede same koalicijske pogodbe smo v stranki Desus zadovoljni, ker smo prepričani, da smo uspeli zaščititi interese upokojencev in tudi vseh tistih, ki so odvisni od socialne države. Zelo sem tudi zadovoljen, da ta koalicija ne bo odpirala ideoloških tem, zlasti zato, ker ni pravi trenutek, ker imamo hujše probleme, kot pa se ukvarjati z pol preteklo zgodovino, ki že tako in tako preveč deli Slovence. Tako da ocenujem, da so ustvarjeni pogoji, da bi ta koalicija, ki ima 50 poslancev podpore, lahko bila kos izzivom, ki nas čakajo. Moram reči, da se zavedam, da nas čaka trdo delo, da boste mediji kritični do te koalicije, vendar sem prepričan, da na koncu imamo možnosti, da popeljamo Slovenijo iz te krize. In to je cilj te koalicije.